Nekaj sem slišal, ja. Nimam komentarja. A veste, kaj, da se nič kaj ne obadamo s tem, res ne. A veste, tak da... Ne, se mi ne zdi čudno, ker mogoče tudi je res, ne. Vsi imajo neka vzadja, čisto vsi. Ne. Ne, ne, ker ne, ker ne poslušam teh poročil. A veste, teh čvekov sploh ne poslušam. Jaz sem slišal. Poznam, sem malo včeraj spremljal na televiziji. Ja. Verjetno je tudi Golob po mojem odzadi kakšnih mahinacij, ki jih je on imel, recimo. Tako da, sigurno je nekaj odzadi. Ne. Pa meni se ne zdi samo čudno pri njemu. Jaz noče nič, oni bi mogli dati ljudem, ki delajo, ko sem delal jaz več kot 40 let, pošteno penzijo in konec. Jaz rabim samo imel pošteno penzijo, ne pa da, ker sem delal še v Jugoslaviji, so dali vse v isti koš. Oni, ki smo delali v Jugoslaviji in oni, ki delamo tukaj. In potem je prišel seveda, na koncu je prišla cena penzije nič. Ne. Danes si lahko planiraš penzijo, ne? Vidiš, koliko jaz si planiraš, doplačaš, koliko je, veš, koliko boš dobro, enkrat se ni dalo. Jaz sem delal 20 let v Jugoslaviji, 20 v Sloveniji in oni so nam dali, kako so hoteli oni. Ne. Zdaj pa imamo penzije, do smrti bomo živeli, gledamo, hodimo tam v markete, pogledamo, kje bomo delali 2 centa, 3 cente. Sploh ne vem, če sem prav slišala. Skor ne moram verjeti, ker človek nič ne dobi. Sploh pa ne za ston. Je... A veste kaj, to je prav, sam za vse bi mogli poskrbeti. Ne, velike revežev, ki ko imajo nizke dohodke, recimo, pa to pa tisti naj ne bi dobili, a ne? Ja, to je vredo, vse pravim, samo mlade družine so tudi boge, tako bi jaz rekla, ne? Z nižnjimi osebnimi dohodki, a ne? Ne vem še, nisem toliko na tekoče, moram še poslušati malo. Ne vem, nisem na tekoče. Ja, zaenkrat ja. Ja, seveda podpiram, kaj je, kaj imam od tega koristi. Če bi imela škodo, jo pa ne bi. Ja, to se god dobije, to je za nas v redu penzioniste. To se god dobije, da, dobro za nas je v redu. Dobro dođe. Da, dobro dođe. Dobro dođe, dobro dođe. Da. Ja, ampak eni imajo drva, ne? Eni imajo drva in... V redu je tisti, ki imajo centralno, pa to vejo, ne pa kar počes, je v redu, drugač pa ni v redu. Ti špara si ga lahko. Tako smo bili mi navajeni šparati. Mi smo povojna generacija, ki nismo imeli ne banan, ne žemelj, pa smo zrasli glihčko, ki drugi, ki imajo vse to. Ja, če dajo vaučerjem res tistim, ki potrebujejo, ne pa kar počes. No, samo ne pa... tistim, ki si sami drva naberajo. Ja, vede, če jih dajajo vreda, sam jih bo treba vrnati sleko prej. Ja, sigurno. Prav pride vsak nekak. Ko se jih imajo vsi, a vete. Tak bi bil moj komentar, ne? Še vi? Tudi. Enako. Zdaj, to je stvar njegova, bo odstopil ali ne bo odstopil, pa mora vse odstopiti, ne? Veliko bi mogli ja. Drugih odstopiti, pol ne, če bi to tako bilo. Kjer je še veliko večjih napak, ko jih je on naredil. Ja, no, najno mislenje je tako, a ne? Zaenkrat ne vidim tega. Ja, a veste kaj, je tako. Bom rejtih, v glavnem se kar naprej eni in isti obrazi ponavljajo, a veste, jaz bi pravzaprav vse redigirala in vse res na novo postavila, a ne, to so pa sami ksihti. Tole, ja ne. To ne znamo. Ja ne. Do zdaj nije rečeno, ja. Da ima on dost. Da nisam slab. Slišao, ne vem, ja. Ne vem. Ja, skor de. Yeah. Pa odstopu ne bo, ne. A veste, on odstopu ne bo, zaradi tega, ker je njemu v korist, oziroma celotni njegovi verjetno družini, a ne.
da bi on odstopil, vse s tem se ne bi nič spremenila. Veste. Če on odstopi, bo pa drug tak, recimo, ki je on recimo prišel na oblast. Tako da, ne vem, jaz mislim, ne vem, jaz ne morem reči, a veste, kaj bi on naredil. To je njegova odločitev, kaj bo naredil, a ne. Ampak po mojem odstopu sigurno ne bo, ne. Tega, ker vse vidite, kaj se dogaja. Pa nobene ne bo odstopil, zakaj ne? Zato, ker oni imajo vsi svoj interes, tam se živijo, bubriki v loju.